Dobro večer in lepo pozdravljeni v šovu Kuhajmo skupaj, oddaji, v kateri šef Srečo in moja malenkost šef Silvo pripravljava najboljše recepte svetovne kulinarike. Malo po svoje, predvsem pa z veliko veselja in seveda ščepcem kreativnosti. Ja, tako je, Silvo. Danes pripravljamo francosko zelenjavno zloženko, tako da za začetek potrebujemo kaj? Desko, bučke, veliko dobre volje in seveda brez tega v kuhinji ne gre. Oster nož. Zelo enostavno. Bučko narežemo. Vse, kar morate biti pozorni, je, da so koščke enakomerno veliki in seveda, da se ne vrežete. Opa. A si se? Ja, ampak je vse v redu, vse pod kontrolo, mini ureznina, vse okej. Okay. Dobro, boš lahko nadaljeval? Absolutno, pri poškodbah v kuhinji je najbolj pomembno, da ne zganjamo panike. A Magno, mogoče papir pa svinčnike, sem se spomnil, da nimamo poroke napisane. Srečo, mislim, da ni tako hudo. Ne, ja, se imaš prav, vse je v redu. Lepo počasi, brez panike. Pokličmo rešilca, ne razbijajo vrata, me naložijo, odpeljajo in po 4 do 6 letih rehabilitacije mirno nadaljujemo z receptom. Srečo, nočem podcenjevati tvoje poškodbe, ampak ne vidim, da bi se sploh kje urezal. Ja, čisto mogoče, tudi jaz ne vidim, se prav gre za globinsko zadevo, tega sem se bal, najprej bo potreben očitno rentgen. Ampak ne, dejmo nadaljevati s kuhanjem do prihoda reševalcev. Ja, si prepričan? Ja, seveda, vse za vdajo, to je pomemben recept, ljudje imajo pravico vedeti. A jaz režem? Ne, prosim, ne, ustrajamo, ostanimo profesionalni, prosim. Torej, bučke narežemo. Z nožem. Tako, z nožem. Z ostrim nožem. Ja, oster naj bo nož in zato tudi moramo res paziti, ko režemo, da... Opa, spet. Spet se je urezal. Spet sem, ja, ampak vse je v redu, ista roka, sreča v nesreči, 2 sem se urezal na isto mesto, samo mirno, kot profesionalni šef sem seveda vajen pogleda na kri. Okej, tole ne bo šlo, ne. Se ni nobene krvi. Ja, očitno je že vsa utekla v prejšnji poškodbi, a se lahko samo na kratko poslovim od svoje žene. Lidija, vem, da sva se zadnjih par mesecev kregala zaradi robotskega sesalca, ampak res moraš vedeti, da te ljubim. Srečo, če se sploh nisi urezal, vse je v redu. Ja, ne, če vprašaš Lidijo. Lidija, ti zber model sesalca, zame je tako pa tako prepozen. Pozdrav otroke, ključe od garaže so v moji jakni. A lahko jaz narežem to bučko in gremo naprej z receptom? Ja, seveda, se svet ne bo ustavil zaradi šefa, ki je skrvavel ob francoski zloženki. Če sploh ni... A gremo lahko samo naprej s to jedjo? Absolutno, tukaj zadaj se bom naslonil lepo na pult z roko in bom čisto tiho. Dobro, mi pa se posvetimo našemu receptu. Samo toliko bi omenil, da je ta pult izjemno vroč. Ja, srečo, ker to ni pult, ampak prežgan štedilnik. Aha, dobro, vse jasno, zdaj pa je jasno. A si se upekel? A ne, brez skrbi bi povedal, če bi se. Dobro. Če pa bil kar vročno, to moram omeniti, namreč štedilnik, ne, lahko bi rekel izjemno vroč, vročka satanova pisarna, vročka hladilna tekočina 25 let starega fičota, ko v vročinskem valu leze na vršič, vročka leto 2050, vročka čelo mulca, ka čist slučajno popovdne piše matematiko, vročka krompir iz žerjavce, ka ga prezgodi daš usta in se ti zalima na nebo. Glejte nas naslednji petek ob istem času, ko bova pripravljala bolgarska nabodala. A se ti zdi, da je to opeklina? Je, ne? Se meni kar zdi, lenač, to je to, kar se rok tiče. Ne mogu se obračati palačinke z nogami, kar ni lahko, veš.